Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Profesorja zakoncev Gorevc danes v moji družbi, njuna zgodba pa hollywoodska, film bi lahko naredili iz tega. Spoznali jo boste, predvsem pa slišali, kaj vse in česa vse je sposoben človek in kakšne zgodbe nastanejo, ko se najdeta dva tašna, ki sta prehodila mnogo izzivov in skupaj ustvarila nekaj, kar resnično pomaga ljudem, ki so se v življenju znašli v podobnih situacijah kot sama dva. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Hvaležna sem, da sta danes tukaj. Vajina pot ustvarjanja Planeta zdravja se je začela pred 23 leti. In pred 23 leti sta se tudi spoznala. Vendarle, kako je bilo pri vas? Kaj je vas privedlo do tega, da ste začeli živeti svoje poslanstvo, vse, kar ste danes dejansko ustvarjali? Bolezen vas je pripeljala do tega, ne? Tako je. No, če začnem osnovo moje bolezni, že kot zelo majhen otrok sem imel grozno pogoste angine. In v tistih časih je bilo pač moderno odstranjevati mandlje. Operacija jasno je uspela, ampak zdravniki so pozabili povedati, da ko ne bo več mandljev, bojo verjetno pljučnice, ne? In tako sem imel lahko rečem, od začetka osnovne šole pa do 31. leta, za kolikor jaz vem in se spomnim, najmanj 16 pljučnic. No, in ko sem bil zadnjič v bolnišnici na Golniku, mi je zdravnik rekel, da to pač ni več pljučnica, da gre za drugačno, hujšo obliko bolezni. Torej, govorimo že kar o diagnozi? Ja. Ja. Torej, diagnoza rak. Tako je. Poglejte, bil je tumor na desni strani pljuč in ko mi je zdravnik rekel, jaz mu bom vedno hvaležen, ne? Je rekel, Igor, to je neozdravljiva diagnoza, zdaj bomo pa mi tebe zdravili s kemoterapijo. In jaz sem tisto sekundo, veste, se meni posvetilo. Če je to neozdravljivo, kako boš, Revaš, mene zdravil? In sem se postavil zase, sem rekel, oprostite, gospod doktor, ne bo šlo, ne boste vi mene zdravil, ker vi tega ne znate. Je skočil v luft, je rekel, kakšna predrznost, kaj si pa misliš? Sem rekel, oprostite, jaz samo ponavljam za vami. Ste rekli, da je to neozdravljivo? Ja. In da boste vi mene zdravil? Rekel, ja. Sem rekel, poslušajte, gospod doktor, jaz sem tukaj bolan, ne tukaj. Sem rekel, dajte vi meni povedati, kako ne jaz od vas pričakujem zdravje, če mi vnaprej poveste, da je to neozdravljivo. Sem rekel, jaz znam razmišljati, težko pa diham. No, in v tem momentu sem jaz za uradnim zdravljenjem neozdravljivih diagnoz zaključil. Koliko let je bilo to nazaj? Koliko časa ste zdaj že zdravi? To je bilo nazaj 24 let. 24 let. Tako je. Tako je. Tudi vaša zgodba zdravja, do zdravja je zelo zanimiva, ne? Začne se pa z nezdravjem. Torej, jaz sem bila rojen bolan otrok, ki je težko dihal že pri 7 mesecih starosti. Starši so bili tudi slabega zdravja, sta že oba pokojna, tudi bi bila precej stara. Jaz prvič nisem hodila, sem imela revmatoidni artritis pri 5 letih, ko nobeden ni vedel nič, smo greli, zdravnik ni mogel priti, ker je bil še sneg, ni bilo prevoznih sredstev, ni bilo tako. To se je nadaljevalo z bolečinami v sklepih, z vnetjem srčne mišice v srednji šoli, 3-krat zaporedoma omejitev fiskulture in pri 17 letih prvi tumor na dojki. Jaz sem bila ena redkih v ljubljanski bolnici. Vsi so se držali za glavo, bila sta 2 onkologa, doktor Žitnikova, tudi zakonca. Bila sem operirana 10-krat na obeh dojkah, do svojega 30. leta. Sem mama 2 otrok. Hudo strah me je bilo, komu bodo moji otroci rekli mama. In sem se borila za življenje, zato sem po poklicu primarno medicinska sestra. In takrat smo še vse verjeli, kar so rekli, ne? Ampak moja vera v vse, tudi v medicino tako kot se je majala prav zaradi neuspehov. Jaz sem recimo bila pri 21 letih 6-krat operirana na dojki v 6 mesecih. To so bili taki šoki, ki ti dajo
možnost, da se razviješ. Mislim, vklopi se tudi šesti čut v človeku, verjetno, jaz verjamem vsakmu mlademu človeku, ki ga je strah, ki bi želel živeti, ko še ni začel, kako bom zdaj kar naenkrat umrl. In mogoče ravno to me je pripeljalo, da sem se začela, da sem šla v kozmetično šolo, ker drugače nisem mogla odpreti alternative, da sem se uradno lahko s tem ukvarjala, da sem začela za svojo zeliščno lekarno, da sem spoznavala tudi drugo plat, ker se na medicinski šoli nismo učili, da sem se izobraževala v Italiji, ker pri nas ni bilo moč, ker smo bili dosti za Evropo, kar zdaj nismo, ne. Ampak tako sem tudi srečala v tej svoji lekarni zeliščni Igorja, ki je prišel kot darilo, ne, da sem lahko z nekom spregovorila in da sva začela skupno življenjsko pot, in da sva danes toliko let tudi že zakonca in da ustvarjava oba z enako željo, tudi z enakim programom in tudi z enakim, ne vem, vedenjem mogoče in borbo proti vsem težavam, ki sva jih imela, ne, in isti cilj, hvala Bogu, ampak mislim, da sva se mogla tako boriti s tradicionalno medicino, z dogmami, levimi in desnimi, kako je to mogoče, ampak hvala Bogu, moram reči, nama je bilo dano obema razumeti fiziko in kemijo tako, kot je treba. Wow. Usodno srečanje pred 23 leti in takrat ste rekla, nič, to je to, začneva svojo zgodbo, planet zdravja dejansko, pomagati drugim ljudem, videti, spregledati. Danes sodelujeta z različnimi inštituti, z bolnišnicami. Skratka, zdaj se je malo preobrnilo to vse skupaj. No, ni se preobrnilo. Poglejte, moj zelo priljubljen pregovor, kitajska modrost pravi, da ni važno, kakšne barve je maček, važno, da lovi miši. A veste, in pri zdravju to pomeni, da sploh ni pomembno, po kakšni poti ljudje pridejo do zdravja. Važno, da pridejo. In tudi midva sva se odločila, da moramo sodelovati z vsemi, kateri, ki vejo v medicini. Da ne bo pomote, tudi medicina ni samo slaba, daleč od tega. Medicina kot taka ima ogromno znanje, samo kako ga pa uporablja v praksi, pa drugo vprašanje, ne? A veste, in tako je bilo treba usvojiti teoretična znanja, praktična znanja in vse to prenesti v najino prakso in predvsem uporabljati veliko logike, veliko opazovanja narave in poznavanja človeškega telesa tudi z drugih plati, ne samo strani uradne medicine, no in rezultat je tukaj. Pred 23 leti, danes se mi zdi, da smo bolj odprti za vse te zadeve, no? Ampak pred 23 leti sta bila pa vidva verjetno res pionirja, oziroma ne samo pionirja, verjetno za marsikoga tudi čudaka stvari, o katerih sta govorila. Za nekatere smo še sedaj. Točno to. Danes pa mogoče še večja čudaka, ko rušiš osnovne stvari, ki so jih ljudje slišali in pozabili. Spoštovanje zakonitosti narave je osnova pri zdravju. Če vam lahko samo povem tole, da jaz kot primarno medicinska sestra za svojo srednjo šolo takrat, ko sem merila temperaturo, tako so merile vse moje kolegice in na tisoče drugih sester, niso niti opazile, da merimo pod različno pazduho in da je različna temperatura. In ko sem vprašala zdravnika, sem rekla, poglejte, ta nima niti 35. Je rekel, kar 36 napiši. Ker temperaturni listi sploh niso bili narejeni iz manj kot 36. Torej, kaj je za zdravnika pomenila temperatura? Nič. Samo povišana, kaj pa podhladitev telesa? Vidva sta namreč tudi ustanovitelja oziroma Avtorja metode. Avtorja metode termoregulacije. Kaj sta tukaj raziskovala, kaj sta tukaj ugotovila? Predvsem pomen pravilne telesne temperature za vse telesne funkcije. Kajti dejstvo je, da termoregulacija telesa je najbolj pomembna funkcija v telesu. A veste, človekovo telo lahko še funkcionira tako pri zunanji temperaturi 50 stopinj plusa kot 50 minusa. Ampak v vseh teh temperaturnih ekstremih je še vedno v notranjosti telesa tista pravilna temperatura.
36,5 plus minus nekaj. Ne? Veste, in to je zelo pomembno in če gledamo odklone v telesni temperaturi, tudi mogoče sedaj pri virozah, kaj je nesporno dejstvo? Da občutljivi na viruse so samo podhlajeni ljudje. Tisti, kateri imajo previsoko temperaturo, ne dobijo viroz. To je nesporno dejstvo. Veste, in iz tega praktično izhaja vse naše znanje. Ker konec koncev, kako pa vemo, da je naš otrok bolan, je vročinoma, ne? To je tudi napačna temperatura. Se pravi, vi dva sta morala najprej rešiti predvsem sebe in sebe postaviti. In potem sta našla tukaj nekih stvari, da sta rekla, ojej, to pa morajo, mislim. Poglejte, lahko vam bi povedala takole. Vsi, ki dobijo virozo, imajo temperaturo izpod 35. Mi to merimo vsak dan, mi to delamo, merimo temperaturo na 4 mestih. Prej smo jo 10 let merili na 8 mestih telesa, da bi lahko razumeli, da bi se počasi izobrazili, bom rekla temu, in gledali, pri katerih boleznih je značilna ta temperatura in kako to deluje. Ljudje, ki jih bolijo noge, če pogledaš, oni imajo ledene, kako bo funkcioniral ta človek, če mu zdravila, če mu ne popravijo osnovno funkcijo, kar je cirkulacija, ker od temperature zavisi cirkulacija celega telesa. Podhlajeno srce, se stisnejo žile in greš. In razširjene preveč vene, slab pretok, tudi peša vse in gre cugrunt, se reče. Ne? To se pravi, da mi rabimo vedeti veliko, veliko več. In če samo pogledamo v naravo, zdaj je mrzlo, katero sadiko najboljšo lahko sadimo zdaj? Nobeno. V najboljši zemlji, v najboljšem gnojilu, z najboljše semenarne, če ni pravilne temperature, ni pravilnih pretokov življenjskih tekočin v rastlini in ni več njenega življenja. In to isto moramo znati uprizoriti in je uprizorjeno v človeškem telesu, samo vedeti je treba. In rak, eno gnitje, eno razpadanje, eno napačno obnavljanje je stvar napačnih procesov, tako v rastlini, v živali, kot tudi ljudeh. In če vse to poenostaviš in poskušaš najti pravo pot in če lahko znaš menjati zelo hitro temperaturo v vseh segmentih telesa, obstojajo pravila, narave, potem se telo zdravi samo, spodbudiš najbolj precizno način zdravljenja, kar je samozdravljenje in ga ima vsako telo, tudi rastlina ga ima in tudi žival. Torej, to so naravni procesi. Spoštovanje narave je osnova in pot do znanstvenika. Znanstvenik vsak mora spoštovati naravo. Izjemno. Planet zdravja se imenuje vajna platforma, pravzaprav preko katere pomagata ljudem, tako kot sta najprej pomagala sebi. Na kakšen način vse? Ker vem, med drugim ste tudi pred kratkim izdali čudovito knjigo, ki je krasna tudi za strokovne delavce, da se izobrazijo vseh teh stvari. Torej, na kakšen način vse pomagate danes ljudem, oziroma danes, že 23 let? No, kar lahko rečemo, da je tudi od včeraj. Poglejte, osnovni fokus pri popravljanju stanja ljudi, kajti ne smemo reči, da jih zdravimo, je prav gotovo individualno prilagojen način prehrane, glede na potrebe telesa. To je 50% uspeha pri terapiji. Drugih 50% je uravnavanje mineralnega stanja v telesu, da zelo natančno ugotovimo, katerih mineralov primanjkuje, katerih je preveč, in ko začnemo uravnavati to stanje, se telo začne popravljati oziroma zdraviti samo. Naprimer, če v telesu ugotovimo pomanjkanje cinka, to pomeni, da noben hormon, niti noben encim ne more biti pravilno aktiven. Kajti cink je tisti osnovni aktivator vseh hormonov in vseh encimov. In prav tako vemo, kako se vsi minerali obnašajo. In na podlagi zelo natančnega diagnostičnega aparata, katerega uporabljamo v naši praksi, to je analizator krvne slike,
ki opravi v 3 minutah kar 131 različnih krvnih preiskav brez odvzema krvi. Wow. Gre za neinvazivno metodo. Na tej podlagi mi lahko zelo natančno opazujemo celostno stanje organizma. In z našim znanjem, z našim razumevanjem, z našim pristopom lahko tudi v nekaj dneh bistveno izboljšamo stanje telesa. Bistveno izboljšamo cirkulacijo in bistveno izboljšamo tudi funkcijo telesa. Wow. Rekla bi, da bi bilo najbolje, da bi seveda vsak človek sledil Hipokratu in prišel preventivno na kak pregled pa na testiranje, ampak ljudje radi gasimo ogenj, tako da predpostavljam, da k vam prihajajo zelo bolni ljudje. Izredno. Ali prihajajo tisti, ko je medicina dvignila roke, ali pa prihajajo tisti, ki so že zdavnaj dvignili roke in samo še životarijo. To se pravi, da imamo izredno veliko odgovornost. In kar opazujemo in kje mi začnemo opazovati človeka? Pri glavi. Če v glavi ni v redu, ni nikjer. Glava je lahko pregreta ali podhlajena. Če je v glavi pravilna temperatura, je delovanje telesa pravilno. Torej, vsi ljudje, ki imajo bilo kakšno bolezen, imajo spremembe na celem telesu, zelo majhne, in ravno ta anesa, ta stroj, ki tako meri temperaturo, na osnovi temperature, naredi 130 krvnih analiz, to je stvar ruskih znanstvenikov, je tista, ki glede na temperaturo točno ugotovi vse motnje v tem telesu. Mi samo sledimo, ampak ni stvar kopičiti. Veš, ti pa imaš to diagnozo, pa to 3 liste, pa eno odpustno pismo, ljubezensko, Kaj je primarno verjetno, Kaj nas briga diagnoza ali pa človeka lajka? Povej mi, a mi lahko pomagaš ali mi ne, v kolikem času, in če mi ne znaš pomagati, povej mi, kje, ali morda veš, kje je nekdo, ki je boljši od tebe. No, vidite, te stvari, to zavest bomo mogli spremeniti v ljudem in se rešiti dogm in navideznih zdravljenj in navideznih kopičenj denarja v farmacevtske družbe. Ker če jaz izhajam iz ene same resnice, da je že zdavnaj narejen graf na internetu, ko je uporabnih metod zdravljenja in zdravil, od vseh, kar jih ima farmacija, samo 11%. Torej, vse, kar je na trgu, samo 11% je takih, ki deluje. To se nisem zmislila jaz, to so izdali zdravniki. Torej, kje smo? Kaj pričakujemo od tega in kaj smo sposobni popraviti? Mislim, da je pravi čas, da govorimo o temu in tudi vsa situacija temelji na temu, ali smo sposobni govoriti resnico. No, jaz bi tukaj želel mogoče še dodati, da mi s tako celostnim pogledom v delovanje telesa in z našim znanjem smo sposobni ugotoviti vzrok slabega stanja. Pa ne vzrok je ta diagnoza. Veste, diagnoza sama po sebi ne pomeni nič. Pri nas se pogovarjamo drugače. Pri nas se pogovarjamo, naprimer, vi imate napačno funkcijo želodca, napačno funkcijo jeter, napačno funkcijo... Kot ste vi ugotovili, da je bila ščitnica problem, ne? Tako je. Mi vedno ugotovimo vzrok. In mislim, da je lahko vsakmu laiku popolnoma jasno, da če odstranimo vzrok, posledica izgine sama po sebi. In vedno, kot smo že povedali, upoštevamo osnovne zakonitosti fizike in kemije. Pri fiziki temperatura, tlak in pretok, in pri kemiji upoštevamo osnovno kemijsko zakonitost, katera govori, da se organska in anorganska kemija ne spajata. Kar pomeni, da je telo sposobno brez stranskih učinkov sprejeti samo organske substance. Organskih substanc pa v farmaciji praktično ni več. Zato, če pogledamo vse stranske učinke, to je samo odgovor našega imunskega sistema na tisto tujo substanco. Hvala vam za iskrenost, za vso to zgodbo in še kakšno vsebino bomo skupaj ustvarili, še kakšno informacijo, ki bo odprla oči, kajti tudi pri projektu Klepet ob kavi nam je tako zelo pomembno, kot je profesor
Irma Ogorevc povedala govoriti in širiti resnico.